Krona Veter je bil pred kratkim na preizkušnji v Kazi Slaternu, zdaj morda je ta prestop padel v vodo, pa... Lahko, ja, odgovorim, glejte. Rok je fant, ki ga na nek način nogometno izjemno cenim. Moram reči, tudi karakterno je res dober fant. Vendar toliko smole, kot pa ima Rok pri tej svojih prestopi, pa ne bi rad javno tega rekel, ampak enkrat pa je prav, da povem, da se mi že ob vsem tem vseh teh dogodki z njegovim prestopi prav smili. Fant ima več kot ima 99% igralcev slovenske nogometne lige. Vsi ti neuspeli prestopi pa nanj vplivajo drugače, kot bi želeli. Predstavljajte si, kot mlad fant pred dvema letoma imeti fiksno transfer v serijo A in to za cifro cirka 500 000 evrov letno in te zaradi 20. minute v Domžala, ne, kot te v nogometnem žargonu uklize nekdo in te v bistvu zaradi svojega neznanja pa pretirane agresije polome oziroma te dodatno poškoduje in te takšen prestop pade. Drava je v tistem momentu imela, kar lahko seveda sedaj tudi dokazujemo, podpisano pismo o nameri z zdravniškim pregledom oziroma predpogodbo za ogromen znesek za slovenske razmere. Ne bom več tajil, govorilo se je oziroma vpisano je bilo 1 850 000 evrov. To bi bil rekordni transfer vseh časov. Verjamite, da Italijani v tistem momentu niso bili ne naivni in ne podkovani, da bi kaj takšnega podpisali. Seveda, zaradi poškodbe zadeva propade. Ti italijanski klubi so plačali Roko z dvakrat zdravljene, mislim, da dvakrat v Milanelo. Veste, da je zdravljenje tam tako drago, da si ga pa res noben slovenski klub ne more za nobenega igralca privoščiti. To je tisti, ki razpolagajo za 3-4 milijona evrov budžeta. In so ga pomagali zdraviti, na kar se fant vrne. Vendar ta klub po teh nekih izvidih več glede na to, da je kupil drugega igralca na igralno pozicijo, ni bil zainteresiran. Za poškodovanega je drug klub z nami podpisal pogodbo. Predpogodbo, ne? Za 1 350 000 evrov. Govorimo Livorno. Tudi ta pogodba obstaja za pokazati. Fanto dal tudi odlične pogoje, na kar se klub zdravljenja dvakrat z Milanelo poškodba tretjič ponovi in glede na to, da je v pogodbi bila klauzula, če ne opravi zdravniškega pregleda, in vedeli smo, da ga ne more, je to to. Na kar je agencija, ki je Roka spremla, Roka zdravila v Kölnu, kjer ga je operiral, mislim, da nemški reprezentančni kirurg. Povejte mi igralca, ki je igral v slovenski ligi, pa da bi ga cela Evropa htela pozdraviti. Agencija je nemška. Na kar se Rok znova pozdravi, odigra po teh vseh pretresih, psihičnih pritiski, res odlično tisto tekmo proti Rudarju, ne glede na poraz, res da še bi rabo 2-3 tekme, da pride nazaj, se sede na avion, zapelje isti večer v Kaiserslautern, ne? In se naslednji dopoldan zaradi bolečine v mišice, ker je dobil udarec, vrne in ni mogel opraviti tam ustreznih testov. In če je komu težje, kot je njemu se tukaj pobrat, verjemite mi, da ni nikomor. Ampak, ko pa se bo pobral, pa vsaka taka zadeva, ki te ne ubije, te ujača. Jaz v fanta verjamem, fant bo dal še marsikaj od sebe.
ali tukaj zdravi ali pa kje drugje. S tem, da je treba pogledati navzgor pa zaprositi, da pa zdaj je dovolj za smolo, ki jo je imel. V tem momentu so dve ponudbe, vendar iz slovenskega prostora. Kaj pa za Sead Bazilića? V tem momentu se pogovarjamo z turškim klubom. Videli bomo, kaj se bo zgodilo. V bistvu dogovor je samo do te mere, v katerih okvirih bi se finančno vrteli.